Dobrodošli v novi epizodi podcasta VAR. Tokrat bo prvenstveno v znamenju slovenskega nogometa. Državno prvenstvo je tik pred ciljno črto, pa vendarle se še vedno dogajajo spremembe. Gorazd, glavna novica, Olimpija se je, kot sva govorila že prejšnji teden, pa kot smo govorili že kakšen teden prej, poslovila od Zorana Zeljkovića. Zakaj je do tega prišlo? Pričakovano, rezultatov ni bilo, razvoja ekipe ni bilo, razvoja igralcev ni bilo. V primerjavi z Mariborom ali Celjem je praktično nazadovala. Lov za Celjem se je končal s tem, da bo v soboto verjetno izgubljen boj za drugo mesto. Morda se sliši nerodno 2 tekmi pred koncem menjati, ampak veste, to je tako, kdor upravlja z denarjem odloča. In ponavadi, ko imaš ti denar, tudi sam drugače odločaš kot nekdo, ki ga nima. In pač v tej vsej zgodbi zmešnjavi z Olimpijini je to neka pač normalna posledica. In še en trener, ki ga bo treba prekrižati in izbrati novega. Tako, Jernej, kot je Gorazd rekel, morda se na papirju zdi čudno menjati 2 tekme pred koncem, a vemo, za slovenske klube se evropska sezona začne zgodaj, torej če se odločiš, da to ni tvoj trener, je verjetno bolje čim prej najti novega. Ja, dobro, to je en zornik kot drug, pa tudi ta, da 14 dni kasneje začneš sezono, predvsem evropsko. Če ti uspe seveda zadržati drugo mesto, kar pomeni ne izgubiti v Mariboru. In zdaj, če bo ta šok terapija delovala, bomo videli. Možnosti so odprte v obe smeri. Kakorkoli lahko podcenjujemo novega trenerja oziroma začasnega, ima priložnost, da opozori nase, to je Boštjan Miklič, vodja mladinskega pogona, in ne opozori. Jaz ne verjamem, da bo to dolgoročna rešitev, mislim, da za to ni nekih možnosti, ampak če mu uspe te 2 tekmi speljati, je svoje naredil in opozoril nas je dovolj, da bo še kdaj drugič v prihodnje dobil neko šanso, in mislim, da je to v bistvu zgodba iz Olimpijinga oziroma njegovega zornega kota. Maribor je pa Maribor, pa pričakujem, da bo letel kot navid, tako da tekma bo zanesljivo spektakularna, pa poln stadion. Tako, Siniša, kot je rekel Jernej, Maribor leti, v tem trenutku se zdi, da jim gre vse sanjsko, da se sezona zaključuje, kot bi se moralo 12.000 ljudi napovedujejo, ne nazadnje. Ja, Maribor je zelo motiviran. On je motiviran predvsem zaradi tega, ker se v klubu zavedajo, zaradi kompletnega okolja, v katerem delujejo, da so premalo naredili v zadnjem letu 2. In zdaj so na pravi poti. Velikokrat smo govorili o trenerju Maribora Antu Šimundži, ki se je že v preteklosti neštetokrat dokazal. Če samo gole izide pogledamo, je številka 1 v trenutno delujočih v slovenskem ligaškem prostoru. Je pa tudi fenomen, ampak mislim, da je pa ena njegovih največjih odlik v teh zadnjih mesecih, kako je zbudil Josipa Ivičiča. Vemo, da je to odličen nogometaš, da ima izjemno kariero za sabo, ampak vemo tudi, kakšne vse težave je imel, tudi v prihodu v Maribor. In eden, po prvo, nekdo, ki tako dobro deluje na igrišču, in po drugo še prižge vrbico za kompleten ogenj v okolju, in to je sigurno ena od velikih stvari, ki so naredili, in verjamem, da se od danes, od današnjega jutra že vsi v Mariboru, zelo veliko ljudi pogovarja o tem, kaj se bo zgodilo v soboto zvečer. Tako, Gorazd, kako pa se Olimpija lahko zoperstavi Mariboru? V tem trenutku. Jaz mislim, da se igralci lahko zoperstavijo. Ne trener, ampak igralci. Tukaj vidim močno vlogo kapetana, ki zelo rad nastopa. Zdaj ima priložnost, da nastopa tam, kam mora. Zdaj lahko tudi on trenerja na koncu odigral vlogo trenerja. Drugače pa ne vidim, kako bi lahko ustavili tako razigran Maribor. Trener sigurno lahko z svojo držo pomaga pri tem, ampak v glavnem igralci med sabo lahko to rešijo. Ampak je pa neko izhodišče, verjetno prvi polčas prejšnjega derbija v Stožicah, ki ni 14 dni ali 3 tedne nazaj, kolikor že, ko je bila Olimpija vsaj na začetku tekme dobra, potem je bil Maribor boljši, ampak to je trajalo 15 minut. Potem, ko se je Maribor postavil malo, da je ta začetni šok ali pa ogrevanje minilo,
je bila igra praktično zaključena. Kljub temu, da je Olimpija še imela možnosti, ampak Maribor je stopnjeval svojo igro, je stopnjeval samozavest, stopnjeval avtoriteto in to je samo vodil k temu, da bo slej ko prej Olimpija padla in je začela padati in na koncu je tudi padla. Se zdaj bomo prišli do tega, ne, ali so kvalitetni igralci od Olimpije ali ne, kar smo že enkrat govorili. Jaz se bojim, da večina, da ni ustrezna za ta nivo, da je spominja bolj njihova igra na fliper, ampak fuzbal je pa vse prej kot fliper. In to neke emocije, neka preigravanja iz strani pa v širino, vse fajn zgleda, to je lepo, ne. Sam zdi se mi, da je tukaj premalo konkretnosti. Ampak zdaj ima pa seveda možnost. Zdaj lahko, to je idealna tekma za vse tiste kvazi, ne vem, kakšne fantaziste pri Olimpiji in ko so to govorili o tej kvaliteti, da pokažejo, kaj znajo. Ker ne gre samo za znanje, gre za karakter, ki je pa del navsezadnje znanja na koncu koncev. Ne. In bomo videli, a je to ali ni. Jaz mislim, da ni, naj pa demantirajo to. Tako, mislim, načeloma Siniša, kot si že prej omenil, zbudila ste Iličić, Sudani tako dober igra, pa tudi v obrambi Maribor daleč od tega, da bi bil slab. Ja. Prvič po dolgem času na Maribor spet neko rep in glavo, mislim, da že nekaj časa, zdaj ni to od včeraj, zdaj nekaj tednov, recimo, ampak deluje, prav omenja se obrambo, v kateri bi Maribor res slab. In tudi zdaj je vprašanje, če je Jernej zastavil vprašanje kakovosti posameznikov pri Olimpiji, se tudi Maribor neke nadvrednosti, če pomislimo, da so nekoč igrali v obrambi Vivar Rajčević, Mercel, recimo, da je to bilo in so imeli ti fanti neke večje izkušnje, igrali so res velike evropske tekme. Sedanja obrambna vrsta Maribora ni što neka, da bi tukaj iskal adute za reprezentanco, recimo pomembna aduta, ampak koncept igre je tak, Maribor ima res končno trenerja, ki pozna in klub in moštvo in okolje in se zna vsem svojimi sposobnostmi seveda zelo dobro prilagoditi in zato ta Maribor deluje ta moment kot dobro utečen stroj. Tako in načeloma, kot smo rekli, nastavki za dober derbi so tudi polne tribune v Mariboru, bodo dobrodošla sprememba napram navijanju na ploščadi pred stadionom, ampak to vse bo prispevalo še za lep finiš sezone, pa Jernej, a smo morda zdaj na štajerskem derbiju, ni bilo za pričakovati od Celja nek hudega tekmovalnega naboja, ta tekma se je nekako tako tudi odvila, pa vendar je Damir Krznar v tem prvem polčasu videl kaj zanimivega, kar mu lahko prav pride za Evropo. Ja, to ve on, ne, kaj je videl, težko jaz to komentiram. Dobar, on je pojasnil, recimo, ne. Zdaj, kaj je videl, ne vem, pojasnil je, da je iskal rešitve za Evropo, ne. Oziroma za kvalifikacije za evropska tekmovanja, kjer verjetno bo treba igrati drugače kot v naši ligi. To on dobro ve, če je spremljal svoj nekdanji klub, oziroma Maribor, kako je to počel polet, ne. Ampak bojim se, da je Maribor to, bojim se v kontekstu Celja, da je Maribor to v ligi že igral takrat, ne, ker je imel največje dosežke. Maribor je že v ligi igral, bomo rekli, pragmatično, pa izumno pojme, ala taktična kultura in tako naprej. Mislim, da Celje tako ne igra v ligi in da to ne moreš zdaj tako nekaj spreminjati. Moja moraš biti bolj kompakten, pa se držati tistega, kar obvladaš. Ampak ne vem, bomo videli. To, kaj pa on videl, pa ne vem, da zdaj ne bi razprodajal ugleda, ker za njegovo službo to ni dobro. Ne, definitivno, pa še bi bilo lepo zaključiti to sezono še s kakšno zmago, ampak to že ve on. Gorazd, še če na dno pogledamo, se lahko Rogaški še ta sanjska pomlad sesuje do konca sezone ali jo lahko ustavi licenciranje? Jo bo kar ustavil licenciranje, ampak je bo tudi tako izgledal, se ustavil, se mi zdi, da vse pele na to, da bo pač še zgubil derbi z Aluminijem, Rogaška, ne zato, ker je slabša Rogaška ali karkoli. Ja. In kar pomeni, da je samo še ena tekma, zadnja tekma, bo pa spet ne bojo zmagali ali bo samo točka in Aluminij bo na primer zadnjo tekmo še dobil ali Radomlje in bo na koncu volk sit koza cela, da ne bojo rekli, da je zaradi licence izgubljen Rogaška na koncu celo zadnja. Ne rečem, da bo tako, ampak pele nekaj na to, na tak zaključek, ne. Glede na to, da po tem, kar sem slišal in kar vem,
In kar direktor Rogaške govori javno, ne vem, ni možnosti. Je pa tukaj druga narodnost, ne. Timing in način, kako se to obvesti, ne, meče slabo luč na ligo, ne, in verodostojnost tekmovanja, kjer ti 3 tekme pred koncem, ko se odločal, že veš, da je nekdo out, pa se. Pustimo, da so se držali formalnosti, da je pravilno, ne, kar so ukrepali. Samo tudi to je treba ukalkulirati že pred odločitvami, da se lahko to zgodi, ne, in zdaj, ne vem, no, to ni normalno, da takole 3 tekme pred koncem nekoga razglašiš že za konc. Potem, ko sta 2 slabša v ligi in tekmujeta za obstanek. Tako, ker še vseeno Rogaško ima 2 točki prednosti, tako da načeloma, če dobijo derbi z Aluminijem, so Ampak varni. očitno so tudi, sem prav, ne vemo v zadnje, ampak očitno je tam, so tako močni argumenti, da katerkoli naredi, da Rogaška nima možnosti. Ne. Tako, da tudi če so 6, bodo pač izpadali z lige. Ne, tako. Jernej, če pogledava za trenutek še na tuje, pa mislim, med naše reprezentante, nekaj zelo pozitivnih stvari v zadnjih tednih, pa nekaj manj pozitivnih. Med slednje bi se vrstil predvsem naše branilce, oziroma konkretno drugega centralnega branilca Objaki Biolu. Vsi 3, ki so kandidati, torej Blažič, Brekalo, Drkušič, ne igrajo v zadnjem času. To verjetno ni optimalen razplet. Ne? Ja, dobro, poznamo že te situacije izpred kakšnih velikih tekmovanj, ker zdaj najbolj v kontekstu tega je to pomembno. Tako, seveda, ja. Tako da jaz se to ne bi toliko bal, je pa predvsem pri mladih to bolj problematično kot pri starejših. Pa tudi nekako bom rekel, ni to spet čist črno. No. Blažič kakšno igra, kakšno ne, kakšno na pol. Ni mogoče glih čist prikovan na klop. No. Una dva tudi se manj spremljam, oziroma tega v Ameriki. Je na razdaljo tudi težje vsem, tudi njemu. In jaz, mogoče Biol je bolj problematičen. Ne? Bomo videli, kako bo on zdaj se ujel do konca, vendarle on nekako se pozicionira kot prvi štoper. Ne? In za sabo ne bomo veliko nekih tekem, ampak jaz tudi tukaj ne vidim problema, ker bo, kot vem, bojo zelo hitro začeli, se pravi, off the record priprave in to se da marsikaj narediti. Srečko Katance recimo nekoč rekel, kaj bi jaz dal, da bi imel tako v košarki ali pa še v kakšnem drugem športu, mogoče hokej, si ni šel 1 mesec skupnih priprav. Ne. Zdaj jih ne bo 1 mesec, jih je dosti manj, pa tudi ne. Saj teh neformalnih, pa nekako na rutino, pa na uigranost, pa reprezentanca kot komplet se mi zdi raste, je v sponu in se ne bojim, da tle ne bilo neke uigranosti. Mislim, čisto v tem kontekstu. Jaka je včeraj igral pred Napoljo. Tako. 90 minut. Ne igra. Ne vem. Pozno je začel. Kaj poškodba. Je pa tudi konstantno med bolje ocenjenimi, pa Udinese sicer ta zaključek sezone mal ne gre, no, ampak Udinese ne gre. Ja. Pa v visokem delovnem ritmu. Tako. Bojo pa na obratih do zadnjega kola. Do zadnje sekunde. Zdaj mislim, da so zadnji, ne? Počitka ne bo rabu, ker je on pač... Že sem pod vodo za 2 točke, 3 tako. tle nekje. So pa prvaki po izgubljenih točkah v zadnjih sekundah in po remijih. Tako. Mislim, da smo že na nekih 17. Zdaj so usvojili v zadnjih sekundah. Včeraj so, rečemo. Prej so jih pa zgubili 4 ali 5 tekem zapored, da so zgubili točke v 96 minut. In tako, kako obračamo, Napoli je tudi rabil točke. Ne, ja. Tam, ne glih za Ligo prvakov, ampak tam za neke evropske pokale se še bori in ni to... Je pa v teh primerih, jaz se spomnim, bom rekel, od Maradona in Katanca, če jih lahko damo v isto obdobje naprej, spremljam serija, mogoče bolj kot promet na cesti. In se mi zdi, da v zadnjih 2-3 kolih, če greste analizirati, vedno utopljenci ali pa domnevni utopljenci premagujejo doma favorite. Ne. Tudi zdaj letos je tako. Ne. Verjetno bo še kdo zgubil, Juventus, Inter, Lazio, ne vem kdo, bojo doma v gosteh zgubila. Proti tem, Verona, Udinese, Empoli, Frosinone, tem. In to se je vedno dogajalo. So bila kao presenečanja na stavnicah, ampak to je prvič razlika v motivu, strahovita, drugič pa tudi kakšen deal že za naslednjo sezono. Mi, meni, vi, tebi, tako naprej. Ja. Pa že ta dejstvo, če imaš ti nekoga, ki
našpičen do konca in nek Juventus, ki pač ne igra za nič, ker je tam prikovan na lestvici, ne more gor, ne dol. Je seveda drugačno. Ne? Ma pa Udinese zdaj, no to še treba dodati, mislim, da 2, če ne celo 3 neposredne tekme s tem. Zdaj, res ima 3 tekme z unimi, ki so zraven. Jaz bi pa sam še rekel Parjaki, da je njegova velika prednost to, če smo prej govorili o tem, kako so nekateri nekdanji igralci Maribora imeli za sabo močnih tekem. Jaka Bioli je igral že zelo, zelo resne stvari v evropskem nogometu. On je igral vendarle v tisti močnejši ruski ligi, kot je današnja, v enem klubu, ki je bil tudi pod strašnim pritiskom, ki ima ogromno zgodovino, ogromno armado navijačev in on se tam marsikaj naučil in zato je on en zelo močan adut te reprezentance. No pa Siniša, če se naveževa na Udinese in na poškodovanega Sandija Lovriča, za katerega ne vemo kdaj, kako bo z njegovo mišico, kdaj bo zdrav, je pa na drugi strani eden bolj vidnih adutov reprezentance v zadnjem času, Tomi Horvatu v Gradcu, ker odloča tekme, ne, na zadnje prvenstvo pokaže. Tekme v ta pokalni finale v Celovcu je bil dejansko spektakularen, kaj bi mi dali, da bi imeli vsaj približno tako ozračje v pokalnem finalu, kot je bil zdaj 30,000 ljudi, 2 kluba, ogromne tradicije, Rapid in Sturm, ogromna navijaška pripadnost in ko vidiš, da je v enem moštvu, torej v tem primeru Sturmu, da je kapetan Slovenc, da je glavni strelec odločilnega gola Slovenc, sicer je Gorenc Stanković zdaj dober rdeč karton, v 8 minuti že na... In to za drugega rumenega. Za drugega rumenega na regionalnem derbiju v Harzbergu, torej recimo malo daljšem predmestju Gradca, je to nam sicer ni bilo najbolj všeč to nedeljo, ampak recimo to, kot ona dva igrata, ja, ni avstrijska liga taka kot Serie A, kot Šeškova Bundesliga, ampak pomembno, da stalno igrata in da ta Sturm je dejansko prvi klub, ki po 10 letih vsaj konkurira Salzburgu, ki je pa seveda še vedno bogatejši in vedno znova favorit. In lepo je, ko imaš 2 igralca s tako pomembnimi vlogami kot stalno. Mislim, da je Tomi celo prvi strelec kluba, ali ni? Mislim, da je prvi strelec kluba. Tako. In še Pa ni napadalec. Pa ni Ne. napadalec, ja, tako je. pa v zadnjem obdobju je res nekaj golov direktno za zmago v zadnjih minutah in to, tako da. No, avstrijska liga sploh leži Slovencem, slovenskim nogometašem. Ker imajo kar Že 10 let. dober, že tradicionalno, ne, ni to naključje. Ne. Tako pa mu pa Gorazd, mogoče, če še se mi dva dotakneva pa napadalnega dela v Šišku, je težko še povedati, kaj novega, tle gre vse po planu. Je, danes je gazeta kar javno napadla, ne, da bo šla na Šeška. Milan, ne? Ja, Milan bo šel na Šeška, 50 je vejo, da je klauzula, do 75 milijonov bi nekako lahko celo prišla cena, če se bojo dogovorili. Tako da jim ustreza, vse sem povedal, zakaj, kako po Ibrahimoviću, Žiruju rabijo spet visokega napadalca in to je to, se pravi. Zdaj bomo videli, kaj se bojo dogovorili. Ne. Ja, absolutno. Še 2 gola na Euro, da. Mislim, zdaj ni več nekih naj bi, kako bi, če bi, zdaj je to javno. Zdaj verjetno kluba že sodelujeta, mogoče sta pa že odsedelovala, pa sta že naredila piko, ne, sam da ni še vam prišla. Ne. Lahko pa, da pač mogoče drug let ali pa pozim, ne morem vedeti. Odvisen, kakšna je politika Leipziga. So tudi to vzpostavili v gazeti, da je politika tako, da vzgojijo mlade igralce in jih prodajo. Se pravi, je nekaj je na tem. No, seveda, saj pri taki statistiki, kot jo ima Beni od novega leta naprej, recimo, pa zdaj na 5 zaporednih tekmah Bundeslige zadev in Leipzig je ti gole potreboval za Ligo prvakov. Niso bile to tekme brez naboja, ko se boriš, ko nisi na 6. mesto. Ne. Sej v gazeti niso samo, so že prej poudarjali, njegova kvaliteta niso goli. Njegova kvaliteta je to, da je sposoben box to box, se pravi 16 do 16 sodeluje. Ne rečem, da on vodi igro, ampak se vrača, pomaga in ima neko to kvaliteto modernega napadalca, da je po celem igrišču. Tako je. In tudi to se ne nazadnje, to je Marko Rose večkrat po tekmah omenja, da morda izgleda, ker človek podrobneje spremlja te tekme Leipziga, Rose
zgublja glas ob Šeško, ko vpije nanj, redno vpije nanj, ampak on vedno pravi, da vpije nanj samo zato, ker ve, da Beni to lahko. In če ti od napadalca veš, da lahko pričakuješ, da se vrača v obrambo, če Beni malo zaspiga, je treba spodbost. In to bo za Šeška na dolgi rok sigurno samo dobro, ne slabo. Ne. To je zaupanje trenerja konec koncev, ne zaupanje. Ne. Ja, da si lahko tudi želimo, da ne bo vplivalo to na njegovo glavo v času evra. Ampak, kakor se mi zdi takole kot spremljam, mislim, da ne bo. Da je tak fans, da ne glede na to, a bo že se kaj dogovoril, tudi če še ne bo podpisan, če se bo že zmenili pač v ozadju, ali pa če se ne bojo, da bo pač igral enako. Pač je tak fans, tako da tu ne vidim bojazni. Jo, jaz mislim, da ima pa tako za sabo tako dobro in nogometno šolo in vse in okolje, v katerem je nogomet odraščal v zadnjih letih, in zdaj v Leipzigu in prav v Salzburgu, da se mi zdi, da je čvrst fan, da ne glede, da mi deluje že zdaj zrelo, da ko ga gledam, ne vem, tudi v pogovorih na nemških TV kanalih, da je čvrsto na tleh, ko da ne vem, jaz mislim, da ne vem, kaj bi se moglo zgoditi, da on ne bi bil zbran za to, kar je njegov izjemen izziv in to še v deželi, v kateri bo evropsko prvenstvo. Tako je, se v Leipzigu je že. Jaz Se čaka na to. Jaz pričakujem, da bo še bolj učinkovit za te, ker bojo racionalizirali njegov tek, ker on dobesedno pri Leipzigu preveč teče za napadalca. In njegov problem je realizacija. On ima izredno veliko pol priložnosti, pustimo zdaj, golov je še zmer dosti, ampak jih je pa premalo glede na njegov potencial. Del tega, zakaj ga ni, je pa to, da se troš v igri, ki Leipzigova igra je pa za napadalce izrazito utrujajoča. Ne. In zdaj, če gremo naprej, če bo prišel v Milano, bo to omejitev. Lahko bojo kilometri pretečeni isti, samo bojo druge. Znot se ne bo na 16 prvi obrambni liniji, ne. Ampak bo na sredini začel. Ne, njegov igrišče bo 50 metrov dolg, zdaj pa 80. Ne. Ja. Ja, dejansko bo igral tako, kot zdaj igral Openda v Leipzigu, zelo podobno. Mislim, ta vloga bo drugačna. Ne. Však te prestopi. No, ja. Imajo še na štadionu Merates neke ambicije. Ja, tam imajo Edu, nič kaj zelo ne skriva, je pa pri Arsenalu pri njihove prestopne politike so. Pa še razlika je ta, ne, Milan mora v bistvu 3 leta programirati, da lahko za enega 80 da. Arsenal da pa brez težav. Tako da to je počakamo, da vidimo, kaj tudi tam bo manj laufal. No. Čeprav je angleški ritem, absolutno tudi tam, če že ne drugega, Arsenalova igra trenutno temelji na temu, da z žogo utrujajo nasprotnika, ne pa brez žoge. Ja. In je že to drugače. Tako je. Se, če vidimo, to bil definitivno. Pa mogoče za konec, če pogledamo še atensko trojko, vsi, Gnezda Čerin je tako stalen, ampak in Verbič in Šporar dobivata nekaj minut, včasih manj, včasih več, ampak igrata, kar je pa najbolj pomembno. Ne? Ne, pod črto tu ni nobenih skrbi. Spet v kontekstu evra ne vidim tle nobene razlike v primerjavi s prejšnjimi akcijami, oziroma gre lahko samo na boljš. Tako po motivu, kot po telesni pripravljenosti. Tu ne vidim nobenega problema. Siniša, pa če zaključiva s soseščino, Željko Sopič ne bo novi Matjaž Kek, več kot očitno se je riška pravljica sesula ta konec tedna. Sesula se je pravzaprav eno tekmo prej v Zagrebu proti Lokomotivi, ampak spet bi bilo utopično pričakovati, da eno moštvo zmaguje, ki je vendarle kakovostno limitirano od začetka čisto do konca, s tem, da se je Dinamo dvigoval. Dinamo se je dvigoval tistega trenutka, odkar se je posloval od evropskih tekmovanj. Dinamo ima predvsem več rutine in izkušenj v takšnih odločilnih momentih. Ima igralca, ki je definitivno prerasel hrvaško ligo, Bruno Petković, ki zna odločati, ki je tudi tukaj začel ta zasuk, tako da zdaj ima Dinamo seveda avtocesto do naslova prvaka, Rijeka ima zdaj še povrh 2 zaporedne gostovanji, v Varaždinu, ki je zmagal v Splitu in potem v Osijeku, tako da tukaj ni več. Ampak je pa Rijeka seveda tudi s to ekipo, ki ima zdaj ogromno naredila za novi razvoj, za nadaljevanje te zgodbe, ki zdaj že traja dobrih 10 let, v klubu, ki je bil na robu in denarnega prepada in pred odhodom iz
v nižji razred v hrvaškem prvenstvu in drži, Rijeka ima danes 15.000 članov, kar je nepredstavljivo za preteklost, tako da oni ne glede na ta izgubljenost, imajo še celo pokalni finale proti Dinamu, na 2 tekmice igra, tako da ne glede na to imajo oni prihodnost, da lepo, očitno ima tudi eno umirjeno vodstvo kluba, ki ne presega svoje sposobnosti, oziroma ne sanja o nečem, kar je nedosegljivo, in tako da mislim, da ne bi smeli biti pretiranega razočaranja, čeprav je seveda žal, če izgubiš takole na koncu naslova. Mi bomo pa iz slovenskega vidika zadovoljni, ker Matjaž Kek ostaja edini heroj Rijeke, tako da za nas pa to tudi ni slabo, tako da mislim, da smo za danes prišli do ciljne črte. Vam pa hvala lepa za pozornost in pa se slišimo naslednji teden.